Sukranoviću je zelo okrnjena zasedba na, na to gostovanje. Kaj je možno pripraviti za Šerif, da, da v prvi vrsti tudi kakšen gol date recimo v tem primeru, proti taki ekipi, ki je se izkazala poletna tehnična? Jaz moram reči, da smo mi določene zadeve že pripravili. Zdaj kakšno bo izvedlo, bomo videli jutri, pričakujemo najboljše. Sigurno, da ne moreš iti naprej, če ne daš gol, tako da ni bistvo samo da se branimo. Jaz mislim, da bomo mi jutri tudi pokazali malo drugačno, bi rekel, obraz od tega, kar smo, kako smo izgledali prejšnjo tekmo. Kaj pomenijo te težave z Milcem, Božičem? Makom bo je šel en kup nekih sprememb v tem evropskem obdobju vašem? Dejansko sigurno delajo težave, ker vseeno mislim, da smo imeli naštiman en model igre in to so bili igralci, kateri so zelo pomembni bili v tej igri, ampak zdaj je kar je. Druga nam preostane, moramo biti optimični, moramo vreti v to, kar delamo in jutri, brez obzira da je Šerif sigurno favorit u te tekme, ampak mislim, če bojo svi fanti dali svoj maksimum, da sigurno imamo tudi mi realne možnosti da gremo naprej in to tudi verjamo. Kaj je rešitev na desnem bočnem? Rešitev je jednostavno da poskušamo s nekim varijantom mogući na drugi način, tako da bomo vidjeli. Neke smo pripravili i sve pravimo, upamo da, da mu to jutro tudi lako dobro demonstrirati. Je časa dovolj v tem res kratkim obdobju pripravljati novosti, da se presediti ekipo, ki po drugi strani tudi nije uigrana ravno posebno? Časa nije dovolj, ampak če ne gre po enej strani, moraš iskati ishod po drugi strani in sigurno da, da nam zdaj druga ne preostane, ker dejansko res trenutno na tej poziciji imamo dokaj veliko velike težave. Dali ste po 70 minutih malo bolj stisni, smo videli v ljudskem vrtu so fizično kar padli, ampak ste razmišljali tudi o morebitnih podaljških celo 11 metrov kot podalj. Normalno da se na sve pripravimo, sigurno da, da tudi računamo na koncu konce na podaljške na sve te možne zadeve. Najbolj pomembno je, da, da ekipa jednostavno se odzove, bi rekao, za jednim normalnim pristopom in tudi hladno glavo, ne, ker emocije su jedno, spet, bi rekao, hladna glava i taktična razmišljanja s neke druge, tako da to su sve varijante na katere se moramo pripraviti. Zdaj, Antolin bo verjetno začel, Pihar je poškodovan, kaj pričakujete od zelo mladega igralca, verjetno tekma karijere za njega, ne? Ja, normalno da je tekma karijere, ampak trenutno v tem trenutku nimamo drugega izbora in pač on ima določene, bi rekel, tudi izkušnje reprezentance, tako da tudi prešel tekmo, ker me zelo veseli, je prišel zelo dobro noter. Moramo mu zupati, druga ne bi postavljati. Vidaković je že izravno, zaradi spoznavanja. Ja, Vidaković je izravno, mislim da bo ta teren tudi registriran, tako da malo doživi jednostavno na kakvi način funkcionira ekipa in pričakujemo da že, bi rekao, na izgledu tega. Kakšen Šerif pričakujete jutri, podobnega kot ljudskem vrtu ali vseeno malce drugačnega, malce bolj pogumnega? Mislim da pričakujem Šerif, kateri bo sigurno prepričan v svoj uspeh. Mislim da oni izhajaju iz teh šans, kar su naredili u tej tekmi. Ampak ne vem če pa veju da smo mi lako tudi boljši od tega, kar smo prikazali. Tako da ja sedno nekak već pričakujem da bomo mi jutri tisti ko bomo moguće tekmu obraćali u svoj smer za razliku od prejšnje tekme. Verjetno bodo zelo pomembne tudi tudi prekinitve. V soboto so dobili dva gola iz prekinitev. Predvidevam, da pričakujete boljšo izvedbo. Ne samo prekinitve. Tisto, kar jaz nimam rad, je to, da smo mi u dveh tekma prvenstva dobili 5 zadetkov. Na sreću u evropskih tekma nismo dobili niti enega. In to je tisti izhodišnji položaj, kar, kar na čem normalno gradimo uspeh. Tako da, jutri jaz vseeno pričakujem, da mi gola ne dobimo in na koncu konca da damo gol. Prej ste omenili tiste spremembe oziroma da ste nekaj pripravili za, za desno stran. Verjetno ne morete podrobno razkriti, oziroma ne želite podrobno razkriti, kaj so te spremembe, ampak bi lahko tvegali tudi z, mogoče z
sprememo postavitve? Vse opcije so igre tako. Pričakujete, da vas bo stisnili od začetka? Ja. Šeri ste spoznali pač analiza prvega kroga, potem tudi za drugo krogo prvega kroga. Če ne bi probali, da se ne bi probali. Jaz mislim, da se strinjam s tem, kar je on rekel, ker tukaj gre za, bi rekel, na novo sestavljeno ekipo, ampak če gledamo individualno, so zelo dobri in normalno, oni so tudi malo pozneje začeli priprave, pozneje se zbrali, tako da po mojem je to tudi na neki način za njih, z njihove strani tudi določen strah, ker vseeno vejo, da Maribor ima izkušnje iz teh kvalifikacija, imajo ga tudi oni, ampak vseeno mi mislim, da v tem trenutku imamo več igralce, kateri igrajo že dve časa. In jaz verjamem v tisto, kar mi lahko damo, tako da največ dam na svojo ekipo in pričakujem, da se moja ekipa odzove tako, kot bi lahko. Kako razbijati ta blok? Videli smo številko 22, številko 10, res tehnično močna ekipa, niti do obrambe vas niso spustili v ljudskem vrtu, kako to prebiti? Vidimo res, na žogi so izredno močni. In če pričakujete čisti all-in, strani šerifa, na glavo? Lih, to je bistvo, ali pa izleček iz prve tekme. Oni su nam preuzeli sredinu, mi nismo mogli jednostavno priti do svojega načina igre. Individualno sam pokrivali vezne igralce i tu je prišlo do težave. Tako da, lih, to je tisto ki bomo mi jutri probali narediti do očinu ki se već.